cele dneve pomivam posodo. Ali kako meni plačem? Kako bi se pojedal? A ja, to je presenečenje. Lepo pozdravljeni v Sladki akademiji. Danes bomo malce nekoga potegnali za nos. Sami se odločite koga. In sicer spekli bomo tole luštno, eko, bio in okusno gobico za čiščenje posode. Ja, res je. To je za pojest, kar gledate. Tole zraven je pa mal detergenta. Zdaj pa ponudite to svoji tašči, pa da vidimo, kaj bo rekla. Maslo sobne temperature malce zmehčamo. Dodamo kislo smetano. Še sladkor in vaniljev sladkor. Mešamo, da dobimo kremno in svetlo maso. Na tej točki, ko bomo jajca dodali k naši maslini kremi, se lahko zgodi, da se celotna mešanica rahlo sesedi. To se zgodi, če imamo različne temperature jajc in masla, ampak nič bat, tudi če se vam to slučajno zgodi, ko bomo dodali moko, se bo vse lepo zgladil in recept bo štimel tako kot mora. Postopoma umešamo jajca. Dodamo še moko, pecilni prašek in sol. Tudi to primešamo k masi za biskvit. Pa dodamo še limono. Naribali bomo lupinico, 2 limon, ki jih je treba prej dobro oprati in pa še 2 žlici limoninega soka gresta v maso za biskvit. Dodamo limonino lupinico in limonin sok. Premešamo. Pa najboljš, da kar stehtamo vso maso za biskvit, kajti 1/3 bomo dali na stran in jo pobarvali z zelenkasto barvo, ostali 2/3 bomo pa pobarvali na malce bolj rumeno, tako kot se spodobi za gobico za čiščenje posode. V večjem delu mase primešamo rumeno barvo. Ko je biskvit takole obarven, prvi 2/3 prestavimo v pekač obložen s papirjem za peko. Lahko uporabite kvadratnega, 18x18 ali pa 20x20 bo super. Zdaj si imam pravokotnega, ki je približno 14x24 cm, kar je nekaj podobno. Vse skupaj prestavimo v pekač. Preostali del mase za biskvit pobarvamo na zeleno.
zeleni barvi lahko dodamo tudi kakšno kapljico rdeče barve. Nežno in počasi z živilskimi barvami. Maso prestavimo v drug pekač enake velikosti. Ja, Madonna, koliko sta lušna. Poglejte ti barvi skupaj, kot pomlad oziroma v našem primeru vileda oziroma gobica za posodo. Zdaj pa tole pečemo pri 160 brez ventilacije na sredini pečice. Tega lete zelenega, ki ga je manj, bomo pekli 15 minut, rumenega pa 20 minut. Pa kar oba hrati. Oba biskvita ohladimo in previdno obrežemo z nožem. Tako dobimo teksturo podobni gobici za čiščenje. Biskvit premažemo z marmelado. In ga pokrijemo z drugo plastjo biskvita. Tudi to plast rahlo obrežemo z nožem. Biskvit obrežemo na velikosti gobic za čiščenje, približno. Dobili bomo 4 komade. Ja, zdaj pa rečte, če ni tole najlepša in definitivno najbolj okusna gobica za pomivanje posode. Jaz sem si zdaj prinesel tle en mušter, tako da vemo približno na kakšno velikost jih moramo razrezati. Ena tale je velika 6x9 cm. Če želite, pa če so čiste, pa dajte malo peki papira, pa kajkrat tudi takole si postavite gor, pa zmerite. Se pravi, mi bomo dobili 1, 2, 3, 4. Čiste so, res so čiste. Pa dajmo razrezati. Zdaj pa takole, da boste goste ali pa kogarkoli še lažje potegnali za nos, mislim, vse to zgleda, kot vileda, ne? Ampak zdaj bomo pa naredili še detergent, tak mehurčka z detergent, ki je sestavljen v bistvu iz beljaka, limoninega soka in malce sladkorja v prahu. Pa mim grede, ko smo že pri beljakih, ja ste že opazili, da v Lidlu ne prodajajo več jajc, ki so iz baterijske reje. Jaz že kar nekaj časa kupujem jajca, proste reje in moram reči, da se dobro počutim. Tako da, bravo Lidl, kar tako naprej. Pripravimo en beljak. Mu dodamo limonin sok. In sladkor v prahu. Stepemo z metlico, tako da nastane pena. Gobico za čiščenje postrežemo z limonino peno. In naj vam tekne.